Pozdravljeni in dobrodošli na Teološki fakulteti. V teh prostorih že 20 let izobražujemo tudi bodoče psihoterapevte. Psihoterapija je storitev, ki se vedno bolj potrebuje in išče na trgu. Ljudje se znajdejo v stiskah in vse več je takih, ki vsaj enkrat v življenju pridejo do točke, kjer bi jim pogovor s strokovnjakom lahko pomagal najti pravo življenjsko pot. Psihoterapevtski poklic ni neka veščina, ki se jo da naučiti na hitro, ampak gre za neko izobraževanje, ki mora temeljiti na temeljnih znanjih in tudi na izkustvenem učenju, oziroma, kakor mi temu rečemo, osebni terapevtski izkušnji. In že 20 let na Teološki fakulteti odgovorno snujemo in izvajamo programe z področja družinske terapije. Na študij zakonske in družinske terapije sem se pred leti odločil izključno z enim namenom, da bom postal uspešen psihoterapevt. Na začetku mi je bil cilj, da bom pridobil veliko znanja, ampak zelo zgodaj, zelo hitro se je pokazalo, da bo to najprej študij ali pa znanje, ki bo koristilo predvsem meni in pa moje osebnostni rasti. Zelo sem bil zadovoljen z vsebino podajanja znanja na tem študiju, profesori so bili odlični in tisto, kar mi je bilo še posebej všeč, je, da so profesori tudi terapevti in da so teorijo sproti vsakodnevno povezovali tudi z prakso. Prednost študija psihoterapije na Teološki fakulteti je tudi preprosto izrazoslovje. Profesori na preprost način razložijo odnose, na preprost način razlagajo človekovo notranjost in pa včasih procese, ki jih je težko razumeti iz mnogih drugih znanstvenih raziskav. Poleg teoretičnega znanja, ki sem ga dobil, mi je bilo še posebej všeč raziskovalno delo in pa obvezna praksa, ki smo jo morali upraviti v času študija. Sam sem imel 3 prakse, najprej na paliativni oskrbi Onkološkega inštituta v Ljubljani, potem v psihiatrični bolnici v Begunjah in pa na hemato-onkološkem oddelku otroške onkologije v Ljubljani. Vsa tri znanja in vse tri prakse sem kasneje večkrat dobro unovčil, tudi kasneje v psihoterapevtski praksi. Po zaključenem dodiplomskem študiju teološke in religijske študije na Teološki fakulteti sem nadaljevala z raziskovanjem odnosov na magisterskem študiju zakonske družinske študije, terapevtska smer. Če sedaj pomislim nazaj na ta študij, bi lahko rekla, da je to kot neke vrste priprava na izpopolnjevanje iz zakonske družinske terapije. Je kot neke vrste vstopna točka v svet odnosov, v duševnost posameznika in tudi v njegovo psihopatologijo. Čeprav imaš na začetku občutek, da boš predvsem se učil in študiral o drugih, zelo hitro spoznaš, da v bistvu skozi študij največ spoznavaš samega sebe. Sam študij te prav sili, da se raziskuješ, da pogledaš znotraj sebe in vidiš v bistvu, zakaj si tukaj, kjer si. Torej, zakaj si takšna oseba, kot si. Čeprav je zelo veliko predmetov, ki so izjemno zanimivi za sam študij, sam magisterski študij ni tako zelo zasnovan na praksi, je več teorije. Vendar pa ima ravno toliko prakse, da lahko preveriš, ali je psihoterapevtski poklic zate. Če nekako začutiš in vidiš že na magisterskem programu, da je to nekaj, kar bi rad počel, potem nadaljuješ na izpopolnjevanju zakonske družinske terapije. Iz tega dela študija se še posebej spominjam kliničnih vaj, ki so pravzaprav ena velika osebna preizkušnja. Če pogledam zdaj, bi lahko rekla, da predvsem skozi ta študij postaneš nov človek, predvsem pa veliko bolj sočuten, kot si bil predno si začel študirati psihoterapijo. In v času študija na Teološki fakulteti sem pridobil veliko osnovnega znanja, kako pričeti psihoterapevtsko dejavnost. In model relacijske družinske terapije mi omogoča, da znam delati z ljudmi, da se znam z njimi pogovarjati, predvsem pa, da znam
ljudi začutiti v njihovih težavah. Kot sem omenil, potrebno je znanje. Na začetku je znanje res pomembno, zelo pomembno, morda pa je še bolj pomembno, da potem tekom našega poklica to znanje stalno obnavljamo, nadgrajujemo in da ne zaspimo. Vendar pa samo znanje pri upravljanju psihoterapevtskega dela ni dovolj. Predvsem moramo terapevti narediti tako imenovano osebnostno rast, moramo znanje ponotranjiti in v tem se verjetno precej razlikujemo od vseh ostalih poklicov. Kajti znanje moramo najprej aplicirati na sebi, da bomo to lahko potem delali z našimi klienti. Pri opravljanju psihoterapevtskega poklica se mi še posebej zdi pomembno eno spoštovanje do človeka, ki pride ravno k tebi na terapijo. Izbral je izmed vseh možnosti na trgu ravno tebe. Ravno zato je to spoštovanje zelo, zelo pomembno. Spoštovanje do njegove stiske in predvsem spoštovanje do njegove bolečine, ki ga je prinesla v življenje do te točke, kjer je sedaj. Znanje za opravljanje psihoterapevtskega dela študentje na naši fakulteti pridobivajo na magisterskem programu Zakonski in družinski študij, smer Zakonska in družinska terapija, kjer pridobijo osnovna psihoterapevtska znanja in prakso. Nadaljujejo na programu izpopolnjevanja Zakonska in družinska terapija, kjer pridobijo specifična psihoterapevtska znanja, osebno terapevtsko izkušnjo in potem lahko svoje znanje nadgradijo na doktorskem študiju z področja zakonske in družinske terapije. V pripravi pa je tudi prvostopenski program, kjer bodo študentje pridobivali še dodatna znanja z področja splošnega psihoterapevtskega znanja, osebno terapevtsko izkušnjo in dodatne ure prakse. Vabljeni v naše vrste.